O, super! Zabawa v lužah! Hej, kam gresta? Wow, kakšna luža! Uf, koliko smeti je v otoku! A, pa ju zanima, kam je šla voda? Pridita, poglejmo skupaj! Kako kroži voda? Dež spira vse površine. V naravi se voda vpije v prst in pronica do podtalnice. Na poti spira hranljive minerale, pa tudi gnojila, pesticide in druge snovi v zemlji. V mestih pa dežuje na strehe, ceste, pločnike, ki ne prepuščajo vode. Voda se prek jaškov zbira v komunalnih ceveh. Na to pa lahko teče naravnost v reke, jezera in morja. Smeti zamašijo otoke ali pa pristanejo tukaj. Ja, uboge živali. Zamašeni vodotoki pa lahko povzročajo tudi poplave. Edi, ne! Zelo si prijazna, Tina. Edi, zdaj lahko piješ čisto vodo. Pitno vodo pridobivamo iz vodnih izvirov in podtalnice. Najprej jo očistimo v čistilnih napravah. Bolj kot je voda umazana, več časa, energije in kemikalij se uporabi za čiščenje. Še bolj zamudno pa je čiščenje komunalnih voda, tistih iz kopalnice, kuhinje in otočnih jaškov. Med čiščenjem nastajajo velike količine komunalnega blata. Še dobro, da znamo iz njega pridobivati energijo. Za čisto vodo porabimo veliko energije. Neprečiščena voda pa v naravi povzroča veliko škodo. Čisto okolje, čista voda. Pa vidva, bodita zgled in vedno pospravita za seboj. Organizirajta čistilno akcijo. Odrasle opozorita na mastne madeže pod avtomobili. Dobro zapirajta vodo. Rože in vrt pa zalivajta z deževnico. In tako pomagata ustvarjati lepši svet.